Dober dan. A, živjo. Živjo, Maja, potrebujem tvojo pomoč. Kot sodelavka Safe pri Kasebi boš zagotovo znala odgovoriti na nekaj vprašanj. Seveda, kaj ne potrebujem? Naredila sem en res dober selfie, zdaj bi ga pa rada objavila. Sem ga že skoraj objavila, pa sem se spomnila, da lahko objava tudi škoduje. Je to res? Še vmeš. Če objavimo neprimeren selfie, imamo lahko s tem težave. Na kaj moram potem paziti, ko objavljam svoje selfije? Pazit moraš na to, da ne objavljaš ničesar, česar ne bi pokazala nekomu tako uživo, ne? Če mu lahko ljudem pokažeš uživo, potem lahko tako zadeva tudi objavljaš. Kakšnega selfija torej ne smem nikoli objaviti ali deliti z drugimi? Selfija, ki bi te lahko zdravil težave, selfija, zaradi katerega se lahko vir naročevanja mogoče. Kaj pa, če delim svoj goli ali razgaljeni selfi, kaj se mi lahko zgodi? Lahko kdo zlorabi tvoje zaupanje. Če ti nekomu pošljaš goli selfi in potem lahko on tebe recimo siljuje z njim ali ga pa pošlja celo nekomu naprej, pa ti tega ne želiš. In kaj lahko v tem primeru storim? Če se ti kaj takega zgodi, če si žrtvo siljevanja, če je nekdo naprej nekaj poslal, kar si ti poslala njemu, povej odrasli osebi, ki ti lahko pomaga. Pogovori se z nekom, ki jim zaupaš, gotovo ti bo znal pomagati. Sem pa slišala, da je lahko delanje selfijev celo nevarno. Kako je to možno? Enostavno. Ljudje zaradi raznih izzivov za zabavo se postavijo na visoke stolpnice, na mostove, na vse mogoče navadna mesta in delajo selfije. In potem se lahko marsikaj zgodi. A veš, da so selfiji bolj nevarni kot napadi morskih psov. Več ljudi umre od selfijev kot zaradi morskih psov. To si pa nisem mislila. Ali lahko postanem selfi mogoče tudi zasvojena? Seveda. Če prideš do tega, da veliko selfi objavljaš, če dalje več in namesto, da bi živela svoje realno življenje, živiš življenje za selfije, da so če dalje lepši in boljši. To je narobe, to je napačno, to je zasvojenost. Torej, je lahko selfijev tudi preveč? Koliko selfijev je potem preveč? Težko bi govorili o številkah. Ampak nared raj enega, ti znaj bo pa res. Dobar. Ali ti lahko pokažem svoj selfi? Seveda. Ti kažem.
pravi super selfi. Tega lahko objaviš. Se pravi, da ga lahko objavim in ne bo posledic. Ne bo, nobenih neprijetnih. Ali misliš, da bom dobila veliko všečko? Ne vem, ampak se to pravzaprav ni važno. Važno je, da se ti zadovoljna s to objavo. Super. Najlepša hvala za vsa pojasnila. Ni za kaj, pa še drugič. Pa še nekaj, da ti ne bo treba vsakič priti k meni in vprašati. Daj pa kdaj tudi obišči našo stran www.sef.si in tam boš najdela cel kup nasvetov, kako dela dobre selfije in tudi ostale. Bom. Najlepša hvala. Prosim, ni za kaj. Oglasi še kaj.